Slovenski kulturni praznik nas v prvi vrsti spominja na veličino našega pesnika Franceta Prešerna in izjemno bogatstvo slovenske kulture, je med drugim poudaril župan Dušan Strnad. Tudi v Ivančni Gorici so ponosni tako na obsežno kulturno dediščino kot izjemen opus današnjih kulturnikov. Prešernov sodobnik Miha Kastelic, ki se je rodil v Gorenji vasi v naši občini, je s pesniškim almanahom Kranjska Čbelica v nesmrtnost postavil kar nekaj slovenskih pesnikov. Tudi velikega Franceta Prešerna, ki se mu je poklonil v pesmi z naslovom Mihi Kastelicu. Še posebej ponosni pa so na muljavi rojenega Josipa Jučiča, kateremu so posvetili minulo leto. Sicer pa je župan ob tej priložnosti izpostavil zavezo lokalne skupnosti zagotavljanju ustreznih pogojev za delovanje in razvoj kulture. Kljub vsakoletnim vlaganjem v to področje jim izzival ne zmanjka. Po celoviti prenovi kulturnega doma v Šentvidu pri Stični smo lani začeli z obnovo kulturnega doma na Muljavi. Dokončana pa je tudi večnamenska dvorana na Korinju. Projekt novega kulturno-upravnega centra v Ivančni Gorici smo uspešno pripeljali do pridobitve gradbenega dovoljenja. Spletno prireditev so s skupnimi močmi pripravili Ivanška občina, Zveza kulturnih društev in območna izpostava Javnega sklada za kulturne dejavnosti.